Na tekmovanju je bilo registriranih 43 tekmovalcev in tekmovalk, ki so pred sodnike postavili svoja izklesana telesa. V tekmovanju se ocenjuje muskularnost, ocenjuje se tudi proporcije telesa, definicija telesa, v bistvu ocenjuje se kompletni izgled samega telesa. Organizatorji tako želijo to panogo in zdrav športen način življenja pripeljati prav vse kraje naše države. Bodybuilding, fitness, vse, kar sodi v zdrav način življenja, ukvarjanje z športom v naravi, v fitnessu, bodi si, da je to za starejše, mlajše, moške, ženske, torej vsaka takšna reklama je dobrodošla in čutim, da v Lovrencu, kjer imajo tudi svoj fitness center, kar je lepa pohvala za takšen kraj, ta šport raste. Mnogi namreč zmotno mislijo, da obisk fitnessa pomeni zgolj željo v ekstremnem večanju mišične mase. Vsi športniki uporabljajo fitness za svoje priprave, telesno-fizične priprave, torej borilne veščine, jadravci, ekipni športi, košarka, rokomet, nogomet. Tudi sam sem trener in pomagam vsem tem športnikom. Torej fitness je osnova pri razvoju vsakega športnika. S tem, da moramo vedeti, da mi bodybuilderi ekstremno to delamo in tudi ekstremno se potem prehranjujemo, zato smo malo drugačni. Ob bodybuilderjih pa so se predstavile tudi predstavnice fitnessa. Dejansko fitness in bodybuilding je zelo približna zadeva. Razlika je v samovi muskularitativnosti. Oboji pa imajo to način življenja. Kot posebnost je na tekmovanju prvič sodelovala tudi federacijska sekcija IBFF Fit Kids. To so otroci, ki navdušujejo svojo koreografijo in plesom. Ful je bilo fajn. Tak, ne vem, ni bilo čisto isto kot na tekmovanjih. Zato, ker smo vsi, mi smo na tekmovanjih navajeni delati drugi so pa vsi sam ploskali. Je pa za takšno plesno točko potrebnega precej treninga. Pa če večkrat na teden rabiš plesne, recimo tisti, ko imajo solote, pa tudi v skupini plešajo, rabijo pač vsak dan treninge, pač skupinama pa... Še ob sobotah, ja, pa še pool dance, pa ob sobotah še imamo včasih... Pač tako resne generalke imamo. Ja. Če pač moramo vaditi, recimo so kakaj svetovna prvenstva, pa kak bi še rekla... Ponavadi za en ples porabimo mesec treningov. Takšne dogodke podpira tudi župan občine Lovrenc na Pohorju. V bistvu podpiramo vso društveno dejavnost, ki lahko neko vsebino da v našo občino, v našo lokalno skupnost in upamo, da iz tega iztržimo največ, kar se da. Animiramo mladostnike, jim damo neko delo, da niso samo pred tablicami in morda se bo kdo najdel tudi v fitnessu. Predvsem pa so mednarodno obarvani dogodki turistična priložnost. Ja, seveda, pa trendi so takšni, da iščejo mirne okolice, morda tudi se iz vrst fitnessa oziroma fitnessarjev, če lahko tako rečem, najdejo tudi kolesarji, pohodniki, kar lahko ponudimo že ta trenutek. Tako ne gre dvomiti, da bo odprto prvenstvo v fitnessu in bodybuildingu v Lovrencu na Pohorju gostovalo tudi prihodnje leto.